Dogovor med vlado in Svizom je bil že pripravljen, za podpis pa se je zapletlo. Skupina sindikatov, ki jo vodi Jakob Počivalšek, je potem, ko je videla, kaj je izpogajal Sviz, tudi zase zahtevala več. Jaz tukaj odgovornosti na naši strani absolutno ne vidim. Ves čas smo zastopali enaka stališča, da mora biti tisto, kar bo dogovorjeno, uravnoteženo čez celoten javni sektor. In še. Ne vidim nobenega razloga, zakaj se pogajanja ne bi morala nadaljevati. Jaz sem prepričan, da bi ta vlada morala seveda prevzeti odgovornost, da ta pogajanja pripelje do konca. Najvišje cene seveda ni plačala vlada, ki je pravzaprav prihranila 260 milijonov evrov, ampak sindikati oziroma zaposleni v javnem sektorju. Če bi se dogovorili z vlado, bi dobili vsaj nekaj, tako pa so ostali praznih rok. Zagotovo moram pritrditi, da je delna krivda seveda tudi na sindikalni strani. Predvsem zato, ker se nekako nismo znali dogovoriti ali ni bilo pripravljenosti na strani predvsem liderjev konfederacij.